Народики крепене дочакано, да
Коней сонце ході, препілі світа попрегна. Дароя прозбовса, не враг лесо седбо, не враг лесо седбо мея. Spoštovane tovarišice in tovariši, zbrali smo se tukaj na stičišču občin Ravne, Prevalje ter Dravograda, na strojni pri Trotovem križu. Tukaj za nami stoji spominsko znamenje, granitna grobnica v obliki Triglava z rdečo zvezdo, ki so ga odkrili 20. julija 1985 v spomin na borbo z nemškimi policisti. To je znamenje borcem, ki so padli marca 1945. Začenjamo spominsko slovesnost ob 72. letnici Osvobodilne fronte Slovenije, ob 22. letnici samostojne Slovenije ter ob 68. letnici boja tukaj na Trotovem vrhu. V imenu pripravljalnega odbora želim ob tej priliki pozdraviti vse navzoče. Še posebej pa vse navzoče borke in borce in članice in člane Zveze borcev za vrednote narodno-osvobodilnih vrednot Mežiške doline in drugod in predsednike teh združenj. Delegacijo koroških partizanov iz Avstrije. Vse veterane vojne za Slovenijo. Pozdravljam navzoče praporščake Zveze borcev in vojne za Slovenijo, praporščake lovske družine Strojne ter pohodnike spominskega pohoda na Triglav. Prav tako pozdravljamo vse okoliške kmete, ki so kakorkoli pomagali pripraviti proslavo in predstavnike vaške skupnosti Strojna. Seveda pa pozdravljamo tudi vse, ki bodo vodili današnji program, kot slavnostnega govornika Aljaža Verhovnika, recitatorja Matka Kavtičnika, pevski zbor Žentanijevski pavri ter harmonikarski orkester kulturnega društva Prežihov Voranc. V uvodu so nas s himno pozdravili Žentanijevski pavri, pa naj nas v spomin nazaj v partizanske dni ponesel še s partizansko pesmijo. Stoji tam gori partizan, ozira se v daljavo, trdo mu puško stiska dlan, še v borbo bo krvavo. Trdo mu puško stiska dlan, še v borbo bo krvavo. Še tujec pije našo kri, razdira dom družine, vihar nad njim naj zahrumi, naj z naše zemlje zgine. Vihar nad njim naj zahrumi, naj z naše zemlje zgine. Stoji tam gori partizan in kliče nam dolino. Vsi mladi fantje in možje, branite domovino. Vsi mladi fantje in možje, branite domovino. Med drugo svetovno vojno je ugasnilo mnogo življenj. Pa vendar so se partizani za nas in za našo svobodo borili z vsem srcem. K partizanom so vstopali tudi tisti, ki so jih poprej vzgajali v nemškem duhu. Tako je med drugim v partizanske vrste stopil tudi Lipej Kolenik Stanko.
pa naj nam z recitalom v naslednjih besedah pove Matko Kavtičnik, zakaj sem partizan. Ta kapa je tako stara, kolikor je bila druga svetovna vojna. Zakaj sem partizan, ker dom je požgan, ker ljubim domovino, zato sem partizan. Zakaj sem partizan, ker dom je požgan, so starše izselili, zato sem partizan. Zakaj sem partizan, ker dom je požgan, so brate postrelili, zato sem partizan. Za partizane med vojno so pretežno skrbeli domačini. Če le bilo mogoče, so jim priskrbeli hrano in zatočišče. Najbolj pa so jih potrebovali, ko so le ti obležali ranjeni, daleč od zdravil in zdravniške pomoči. Več o tem nam bo povedal slavnostni govornik Aljaž Vrhovnik, občinski svetnik občine Ravne, predsednik mladinskega sveta Ravne in pred kratkim imenovan predsednik komisije za mladinska vprašanja pri podpredsedstvu Zveze združenj borcev Republike Slovenije. Drage tovarišice in tovariši, borci in udeleženci narodno-osvobodilnega boja, cenjeni visoki gostje, predstavniki borčevskih, veteranskih in domoljubnih organizacij, gospe in gospodje. Mineva že 72 let od ustanovitve Osvobodilne fronte slovenskega naroda, organizacije, ki je prelomno in odločno zaznamovala razvoj slovenske državnosti in postavila Slovence med zmagovalce in odločne borce zoper nacifašizem. OF najpogosteje v strokovni literaturi razlagajo kot politično organizacijo in množično gibanje Slovencev nastalo med drugo svetovno vojno po okupaciji naše domovine za organiziranje in vodenje osvobodilnega boja. Res je bila OF izjemno množična organizacija političnega značaja, a je bila predvsem domoljubno in svobodoljubno narodno-osvobodilno gibanje najširših razsežnosti vsej slovenski zgodovini. Nastala je v času najtežje narodove preizkušnje po okupaciji med okrutno drugo svetovno vojno, za cilj si je postavila osvoboditev domovine izpod nacifašističnih okupatorjev ter združitev vseh Slovencev in pravičnejšo družbo po vojni. Pa je OF-u to uspelo. Kljub 96 tisočim žrtvam druge svetovne vojne na Slovenskem in več 10 tisočim invalidom, izgnanim žrtvam vojnega nasilja, Slovenci še danes ne živimo v eni domovini in ves svet še danes iše pravičnejšo družbo. Koliko gorja bo še potrebnega na tem svetu, da bo vendarle vsakdo našel košček miru in spodobnega življenja. Eden izmed aktivistov Osvobodilne fronte je bil tudi Alojz Kompan Žnidaršič, ki je padel tukaj na Trotovem vrhu v bitki med partizani in nemškimi policisti 19. marca 1945. Za domovino je padel ravno v času, ko se je na obzorju že kazala svoboda, a hkrati pa se je kazalo novo gorje, hladna vojna, ki je dober primer nepotešljivih želja politike po usvajanju sveta, ki vedno znova pahne obup in grozo vsakdanjega majhnega človeka. Kot da se ljudje iz številnih morij, v katerih oči zgodovina, nismo naučili nič. Prvi svetovni vojni je sledila druga, pa Srebrenica in vojna v nekdanji Jugoslaviji, pa Bližnji vzhod, Vietnam in mnoga druga področja, območja nenehnega zastraševanja, nasilja in groze. Kdo bi si mislil, da bo Jugoslavijo pred 22 leti zopet zadelo nasilje, kateremu ni ušla niti majhna Slovenija? Čeprav nikogar nismo ovirali, nikomor nismo hoteli storiti nič žalega, želeli smo le svojo domovino, katero privoščimo tudi drugim. Od ponosne Jugoslavije pa je žal ostal samo še lep spomin na bratstvo in enotnost ter kruta realnost nasilništva iz krvave bratomorne vojne. Vendar čas teče dalje. Slovenci smo si priborili svojo državo, ki je nimajo nekateri narodi, ki so mnogo večji od našega.
Vprašanje pa je, ali smo upravičili plebiscitarno voljo Slovenk in Slovencev, ki so za pogumen in odločen korak slovenski samostojnosti odločili tistega 23. decembra 1990. Obljubljali so nam drugo Švico, dobili pa smo vlastninjeno nekoč družbeno premoženje, politične afere, ki nas vsake toliko časa spomnijo, da je v tej državi nekaj hudo narobe in največjo brezposelnost po osamosvojitvi Slovenije. Kakšno prihodnost ta država ponuja nam mladim? Res je, da je slovenska državnost utemeljena na hrabrih vojaških dosežkih naroda, tako v času boja za severno mejo, ko so se izkazali Maistrovi, Malgajevi in Lavričevi borci, v času narodno-osvobodilnega boja ter v času osamosvojitvenih procesov, ko so piko na ik slovenski suverenosti dodali pripadniki teritorialne obrambe in slovenske milice. Toda te vojaške uspehe, ki so pomembni in častivredni, moramo Slovenci upravičiti tudi v mirnem času, v času, ko nam sosed ne rožlja z orožjem, v času, ko nam preti na trenutke še hujša nevarnost, kot je lahko vojna. Recesija, globalna kriza ali kakorkoli že poimenujemo ta pojav. Res je, da je gospodarstvo gibljivo, spremenljivo in da rezultati nihajo. S tem pa je povezan tudi položaj ljudi. Ampak od politike bi vendarle pričakovali nekoliko več resnosti in težnjo po rešitvi teh problemov. Žal pa dobimo občutek, da se iz vojnih grozot preteklosti nismo naučili nič, da prinaša vojno dobičkarstvo še vedno največje donose peščici ljudi, pri večini ljudi pa grozo in strah. Tako kot da situacija v Sloveniji ne bi bila dovolj črna, v hramu demokracije raje razpravljajo o stanju demokracije v Sloveniji, o tem, kdo je bolj zaslužen za osamosvojitev države, ter v nekih simbolih, ki bi namesto delitve morali narod povezati. Dejstvo pa je, da je za osamosvojitev Slovenije v celoti zaslužen slovenski narod in ni potrebno iskati teh ali onih posameznikov. Najlepši in spoštovanja vreden spomenik slovenski domovini, naši suvereni in samostojni državi bodo srečni državljani Slovenci, ki jih ne bodo pestili brezposelnost, strah pred izgubo službe, hujskaštvo s te ali one strani, ampak bo narod povezala volja po tem, da lahko vsakdo izmed nas nekaj prispeva za našo domovino, da bo videti lepša. Nikakor danes ni pravi čas za načrtno lansiranje negativizma v slovensko družbo. Svojo energijo moramo usmeriti v delo in v izboljševanje odnosov med ljudmi. Ostro pa se moramo zoperstaviti vsakršnemu nasilju in negativizmu. Spoštovani borci narodno-osvobodilnega boja, veterani vojne za Slovenijo 1991. Na plečih borcev za severno mejo ter zavednih Slovencev, ki so se močno prebudili po pomladi narodov po letu 1848, ste svojimi dejanji doprinesli neprecenljiv mejnik slovenski zgodovini. Odzvali ste se klico domovine, čeprav ni bilo lahko doma pustiti družine, prijatelje in znance. Nekaterim se žal ni uspelo vrniti med svoje najdražje. Doživeli ste čase gorja, vojne, ki si jih mladi danes težko predstavljamo. Tega miru in svobode se danes prepogosto ne zavedamo. Nenehno iščemo neko materialno zadoščenje, medtem ko je borce in veterane vleklo naprej tovarištvo in želja po lepši bodočnosti. Takrat so mislili tudi na nas, njihove potomce. Zatorej je čas, da se predvsem mlajša generacija v Sloveniji zbudi in preneha z apatičnostjo. Jasno recimo ne zlorabam, nepravilnostim in ropanju naše domovine. Odločno recimo da, volji in želji po urejeni, pravični in solidarni bodočnosti. Zakaj je potrebno, da se zgodijo razne naravne katastrofe in podobna žalostna dejanja oziroma dogodki, da bomo stopili skupaj in pomagali? Zakaj tega ne počnemo vsak dan? V Mladinskem svetu Ravne na Koroškem smo se mladi združili željo po izboljšanju položaja mladih v naši lokalni skupnosti. Na državnem nivoju počne to Mladinski svet Slovenije. Pri nas ni važna barva kože, politična pripadnost, spol ali katerakoli druga pripadnost. Važna je le volja mladih, da storimo skupaj nekaj dobrega za naš kraj in za nas mlade. Pred kratkim smo postavili mladinsko pot Ravne na Koroškem. Celoten projekt smo izpeljali mladi, izključno prostovoljno. Izjemno ponosni in veseli smo bili, da smo lahko prispevali nekaj za naš kraj. Še bolj pa nas veseli, ko vidimo, da našo učno-rekreacijsko pot obiskujejo številni občani in drugi obiskovalci. Skratka, z vsakdanjimi majhnimi dejanji lahko storimo ogromno. Ko ta dejanja povežemo, lahko pomenijo dosti za našo domovino.
Zelo pomembno pa je, da imamo oči uprte v jasno prihodnost, ki temelji na ponosnih dosežkih in izkušnjah vseh treh generacij, ki so z orožjem v rokah risali prihodnost naše domovine. Spoštovani, v 3. člen Ustave Republike Slovenije smo zapisali, da je Slovenija država vseh svojih državljank in državljanov, ki temelji na trajni, neotoljivi pravici slovenskega naroda do samoodločbe, ter da ima v Sloveniji oblast ljudstvo. Zatorej, cenjeni sodržavljani in sodržavljanke, ne pustimo, da bi nam te pravice izpuhtele. Bodimo pokončni, saj smo lahko ponosni na to, kar smo dosegli. Poskrbimo pa, da se bo v naši domovini vsakdo počutil toplo in jasno recimo ne tistim, ki nam želijo to toplino ohladiti. Hvala lepa. Slavnostnemu govorniku Aljažu Verhovniku se lepo zahvaljujemo. Danes nam le redko kdo še lahko pristno opiše dogodke iz tistih vojnih časov. Daleč je že tega, ko so se odvijale strahote, ki jim ne bi želeli biti priča. In mislim, da se lahko vsakemu posamezniku, ki se je kadarkoli boril v narodno-osvobodilnem boju, zahvalimo, da nam nikoli ni bilo potrebno izkusiti ali se soočiti s smrtnim strahom, ki je bil v tistih časih zelo pogost pojav. Zato bomo v to čast položili venec. Zato vabim delegacije v sestavi. Tovariš Karel Polanc ter tovariš Maksimilijan Večko. Prosim. Očiva jezero tihoti in listje rahlo mu šumi, ob jezeru tej temni noči mlad partizan moči stoji. Ob jezeru tej temni noči mlad partizan moči stoji. Na brsih mladga partizana no mlado dekle mirno spi in sanja o junaku svojem, ki za svobodo se bori. In sanja o junaku svojem, ki za svobodo se bori. Že tretje leto borbe mine, pa prejme dekle pisemce, da je v borbi vrh planine prebila krogla mu srce. Da je v borbi vrh planine prebila krogla mu srce. Mm-hmm.
srečno, da tle mirno zmi. Prav je, da se danes spomnimo in poklonimo tudi vsem ostalim žrtvam nesmiselne morije. Tako tistih, ki so bili izdani in pogubljeni, in tudi tistih, ki so izdajali v strahu pred izgubo svojega ali življenja svojih. Zato bomo v ta spomin položili venec tudi na grob na pokopališču v Strujni, v tukajšnji bitki padlega Alojza Kompana Žnidaršiča. Današnja slovesnost ni samo spomin na bitko 19. marca 1945 na tem mestu. Spominjamo se še mnogih tragičnih dogodkov, predvsem pa tistih, ki so se v vojnih dneh dogodili tu v okolici. Tragedije pri Rakitniku, Sabodinu, Vožnikovem grabnu in podobno. Sedaj pa pred mikrofon vabimo vse, ki bi želeli z nami podeliti še kakšen spomin. Nam kaj povedati iz tistih davnih dni, nas o čem poučiti, kar nam še ni poznano. Predajam mikrofon po želji vas, tovarišev. Potem bi povabila pred mikrofon za kratko besedo in zahvalo tovariša Karla Polanc. Spoštovani udeleženci, proslave ob 68-letnici boja tukaj na Trotem vrhu. Veliko čast in zadovoljstvo nam je, da se nas danes toliko zbralo, da počastimo spomin na borbo med partizani in policisti tukaj v okoliških krajih ne 19. marca 1945. Iz tega, v tej borbe sem še edini, ki sem preživel to borbo, vsi ostali borci so že podrušil. Slava jim. V imenu pripravljenega odbora za proslavo se želim zahvaliti vsem, ki ste nam kakorkoli pomagali pre izvedbe proslave. Sami veste, kakšni so časi. Zahvala gre tudi pripravljalnemu odboru, ki za svoje delo ni dobil in tudi ne bo dobil plačila. To je prostovoljno delo v korist te proslave. Ker je že sama povedala, ne bom navajal zdaj drugih, da se zahvaljuje vsem, ki ste sem prišli, ki ste v tem kulturnem programu sodelovali. Moram pa pozdraviti gasilsko društvo Kotle, ki nam vsako leto nudi prevoze, šotore, mize, klopi in seveda tudi odvoz. Ekipi za strežbo, za malico in pijačo. Skušali smo nekaj predobiti predvsem za malico prepršakom in tem, ki kakorkoli pomagajo. Ostali bomo pač morali skromno seš v svoj žep. Mislim, da smo v takem času, mi smo še
težje čase preživeli, ki ni bo nič, pa je smo ravno tako preživeli. Zahvaliti se moramo tudi gospodu Maksu Kupniku za dobre odnose pri uporabi zemljišča, na katerem stoji spomenik. Jaz, ko sem šel v akcijo za spomenik, danes že pokojni Preis Florian, mislim, da je bil Florian, da se ga tu pripeljal, pa je potem peljal nazaj v Nibeliče. Ni imel pripomb, je rekel, vi kar dajte, brez plašča vam odstopam. Tako je tudi sedanji lastnik tega zemljišča, kupnik, Maks mlajši. Hvala vaškemu predstavniku Toniju, Florijo, bližnjim sosedom. Hvala vsem zvestim donatorjem, prispevkom, kajti brez njih ne bi mogli izvesti proslave. Veliko je bilo tistih, ki naših prošenj niso upoštevali. Češ da moramo varčevati. Ali pa je bil odgovor, ampak bil odgovor od enega vplivnega, da pri partizanih še ni treba varčevati, saj nas ni veliko še. Bomo se malo umaknali, pa bo potem drugače. Jaz se zahvaljujem tudi gospodični Šmidovi za dober vodene te proslave, tako da smo najdli zelo nadomestno moč. Ne morem nimo tega, da ne bi pozdravili vsi tovariša Šipek Mitjena. Vete, da se je ponesrečil doma pred 14 dnevi, ki je bil takrat od ustanovitve, od začetka, ko smo postavljali spomenik, tukaj na Trotem vrhu, tudi posvetilo, ki je tukaj svoje srčno kri, smo tebi dali domovina, je tudi njegovo delo. Zato mu želimo čim prejšnjo ukrevare, tako z našim aplauzom, mu to potrdimo. Zdaj, kaj bi še velikega več povedal, jaz mislim, da najbrž ni potreba več. Zapeli boj pa pevci tisto Šipekov pesmo, ki je on skomponiral, Uršla gora, je tako lepa, in da potem bo njegovo zarušenje tudi nekom bil. Sveda vsem, kakor se kakorkoli pomagali, tudi krajevni vaški skupnosti, če tudi v manjšem številu, ampak morali se bo tudi drugi mlajši vključiti v to delo. Namreč ne bo še hitro, da bi mi nehali. Ta zgodovina narodnoosvobodilne vojne bo še dolga, predvsem pa, ko bi prevzeli mladi. Zdaj, mi smo že v letih, ampak mladi prevzemajo te zareve. In prav je, da oni čim prej začnejo. Mi smo že, mi mu pa pomagali, kar je še v naših močih. Še enkrat vsem najlepša hvala. Vabim pa vseh šatoru. Postavili smo samo enega, ker je zapet dodatni prevoz stroški. Mislim, da smo to na sonce tako potrebni. Zdaj so bila zima zelo dolga. Vsem še enkrat najlepša hvala, pa prite še z drugo leto, leta 14, zopet na to slovesnost. Hvala vam vsem lepo. Naše srečanje se bliža k koncu. Naj se še jaz zahvalim vsem, ki ste se udeležili te proslave. Vsem, ki ste kakorkoli pripomogli pri sami organizaciji, ter vsem, ki ste za svojo udeležbo poskrbeli, da nam nič ni manjkalo.
68 let je že minilo od boja partizanov z nemškimi policijskimi enotami na teh tleh, a spomin bo vedno ostal. Zaključujemo s pesmijo Uršlja gora v priredbi Mitje Šipka in izvedbi Šentanevskih pavrov. Kasneje še povabimo harmonikaški orkester kulturnega društva Preži Hovoranc z venčkom narodnim. Ko sonce za pohorco vstaja, dolina pod goro še spi, prebuja podoba se raja, vr gore že v soncu žari. So strme stezice na goro, trobgam so pod seno hiti, spomini hitijo za njimi, se pisem domača glasi. Oj, Uršlja gora, ti si moj dom, ti včas zapoje hotuski zvon, senosce tvoje in ptiči glas, v naročje tvoje povabi nas. Pod vrhom se jager sprehaja, začuje prav rahel šepet, življenje se novo poraja, pomlad zacvetila bo spet. Tam gori na vrhu planine, šentjurčeca v soncu kipi, in ruševec vse ti vabi, vse putke in dobre ljudi. Oj, Uršlja gora, ti si moj dom, ti včas zapoje hotuski zvon, vse rožce tvoje in ptiči glas, v naročje tvoje povabi nas. Ko sonce zaide, Boga stvoji moč, dolino hotursko pokrila bo noč, a v srcu na goro bo živel spomin, ker zemlje Koroške sem sin. A v srcu na goro bo živel spomin, ker zemlje Koroške sem sin. Thank you.